Krku, sedaj Klemens Moranka. Dve točki in desetinka prednosti pred Ašovaldom. Najboljša uvrstitev Moranke v svetovnem pokalu je sedmo mesto izpred šestih sezon. Takrat v Engelbergu na skakalnici Titlis, tokrat pa brez pomoči z drugega zaletnega mesta, za zadnjo deseterico so znižali še za eno zaletno mesto, ja, na številka dve. In samo 3,6 točk odbitka, ocene pa med 16,5 in 17. Moranka s tretjim najkrajšim skokom te serije seveda ga je polomil in Mackenzie Boyd Klaus bo danes osvojil najboljšo oziroma izenačil bo najmanj svojo najboljšo uvrstitev v karieri. Moranka se je uvrstil za Pavlovčiča.